Gledalke, cene gledalci, lepo pozdravljeni iz studija televizije Exodus. Danes imam posebno čast in tudi zelo veliko tremo, ker lahko kot gosta v našem studiju pozdravim ljubljanskega pomožnega škofa in tudi izrednega profesorja na Ljubljanski teološki fakulteti, doktorja Antona Jamnika. Lepo pozdravljeni med nami, gospod škof. Lepo pozdrav vam. Prav neverjetno je, kako združujete toliko različnih zadolžitev v cerkvi na Slovenskem z zelo plodno znanstveno kariero, ki traja tudi že skoraj 30 letja. Seveda ste se v naš kolektivni spomin mogoče najbolj vpisali kot tajnik in spremljevalec pokojnega ljubljanskega nadškofa dr. Alojzija Šuštarja. Na znanstvenem področju pa kot eden najpronicljivejših razlagalcev liberalizma in o tem bova gotovo tudi se še kdaj pogovorila v okviru te oddaje. Danes pa bi posegla nekako na drugo področje, ki je tudi povezano z vašim znanstvenim delom. Namreč že kar nekaj let ali pa več kot desetletje predavate in raziskujete ne samo na Slovenskem, ampak tudi v prostoru, ki ga Slovenci običajno slabše poznamo, to je prostor po eni strani Vzhodne Azije, po drugi strani Južne Azije, to je Kitajska, Indija, Koreja in ste tudi v svetu Katoliške univerze svetega Jožefa na Makau. In okrog tega zelo razsežnega zemljepisnega prostora, ki pa je za Slovence zelo oddaljeno večinoma, se bo vrtela najina današnja oddaja. Torej, v kratkem se spet odpravljate na Kitajsko, na Makao, pa bi mogoče najprej našim gledalkam in gledalcem pojasnili, kaj je to sploh Makao in kaj je posebnost tega majhnega koščka naše zemlje. Ja, prisrčen pozdravljam, gospod profesor, ko berem vaše kolumne, bili ste moj študent, imam morda jaz pred vami bolj trevo, kot vi pred mano, ampak mislim, da bova lahko se kaj lahko sproščeno pogovarjala. Tematika oziroma to, o čemer se bi danes pogovarjala, bo skušala fokusirati predvsem na področje Kitajske, zdaj začneva pri Makau. Morda je tam pogovor še toliko bolj aktualen, ker danes 5. septembra obhajamo god Svete Matere Terezije, ki je sicer Kalkuta, Indija, ampak če bolj tako površno nadaleč pogledamo, pa gre za azijski svet. Makao je zanimiv zaradi tega, ker ima posebno geografsko, kulturno, religiozno lego. Umberto Eco pokojni je zapisal, da je Makao most med vzhodom in zahodom, med Evropo in Azijo, med zahodno civilizacijo in vzhodno. Skratka, lega, zgodovinsko gledano, že prej, predno so prišli misionarji tja, v 16. stoletju, je imel Makao neko, zaradi tega, ker je ob morju posebno pozicijo, ima geografsko, pa tudi kulturno in ima iz teh korenin črpa še danes. Par besed morda samo z tega vidika, da je tam Katoliška univerza na Kitajskem in sicer tja so prišli Portugalci, v začetka so dobili to področje zaradi trgovine, pristanišče, tega samo v najem, bili so v okolici Hongkonga, od tam so bili pregnani sem, potem kasneje je to prišlo Hongkong, angleške roke, to je pa vedno portugalska kolonija bila in do leta 1999, ko je postala tako imena administrativna enota Ljudske republike Kitajske. Se pravi, gre za enotno Kitajsko, podobno kot Hong Kong, samo da je veliko večji. Je Makao, se pravi, ima te posebne pravice, ima svojo zastavo, ampak hkrati je pa to del Kitajske, kar tudi še posebej zdaj, ko so kakšne različne teže na Kitajskem posebej poudarjajo. Krščanstvo je dal poseben pečat Mateo Ricci,
Zato je to italijanski jezuit 16. stoletje, prišel je tja in je prvi Evropejec, ki je prišel leta 1601, mislim, da v prepovedno mesto, kot svetovalec, tedanji vladar ga je povabil. In tako ima Makao eno posebno vlogo v zgodovini misionarjev, krščanstva, začetka so bili samo tukaj nekateri kristjani, potem so šli še notranjost, vemo, Kitajska je izjemno velika, danes smo približno 1,5 milijarde prebivalcev. In je tam tudi ustanovljena, da skrajšamo ta uvodni del, katoliška univerza, ustanovili so jo Portugalci, potem škofija v Makau, in potem priznana je pa tudi od države, se pravi, ima tudi to civilno pravno področje urejeno. In katoliška univerza svetega Jožefa, izredno lepa, vseh mogočih smeri študijev so tam. No in poleg katoliška univerza na Kitajskem, pri nas je še nimamo, ne, v Sloveniji, in Mateo Ricci inštitut, ki ga vodijo jezuiti, nekaj jih iz Evrope, večino so pa Kitajci oziroma z azijskih dežel, se pravi, prirejo tam, imajo posebno mesto na področju kulture, znanosti, tiska in prirejo tudi konferenco, ki bo oktobra. Tole je, da bo morda malo bolj zanimivo, pa če kdo zna od gledalcev brati kitajsko, to je grb tega Mateo Ricci inštituta. Od svetega Jožefa nimam zastave, drugače pa zastava Makao je lotos, indijski cvet, indijska ta lepa rastlina, ki govori o rojstvu, o življenju. No, in še danes želi biti univerza skupaj škofijo, inštitutom, s katerimi smo že več let prijatelji, tudi pripravljamo skupaj določene stvari, recimo poslovna etika. To bo tudi morda malo zanimivo videti. Jaz kitajsko ne znam, kakšno besedo morda si napišem tako v latinici. Skratka, ta prostor je neke vrste, zdaj želi biti jedro, osnova, izhodišče, ali pa prostor predvsem, no, dialoga med religijami, med azijskim svetom in Evropo, Ameriko. Zato so tam tudi konference, letos je pa še posebej večja, velika konferenca, ki bo govorila o mistiki, mučencih, krščanstvu. Lansko leto je bilo bolj o etičnih vprašanjih, svilni poti, vprašanju poslovne etike, etike sploh, kaj se zgodi v gospodarstvu, v komunikaciji svetu, če tega ni. Pred 3 leti, 4 leti je bila o religijah. Vemo, da se tukaj srečuje krščanstvo, s krščansko mislijo, filozofijo, taoizmom, konfucionizmom, potem seveda tudi drugimi budizmom, hinduizmom. Sodelujejo pa na tej univerzi to mednarodno sodelovanje, pa globalno sodelovanje, ne samo v azijskem svetu, zelo poudarjajo, sodelujejo z, tako z Indijo, Japonsko, Korejo, Seulom, Tokijem, Sofijo, Seulu s katoliško univerzo, pa tudi z državnimi univerzami. Sem pa zelo vesel, ker sodelujemo tudi, oziroma lahko predavam tudi na državni univerzi v Pekingu, torej ne samo na katoliški. Ta šola, ta univerza, kakor ima sicer univerza svetega Jožefa, se imenuje v Makau, ima zelo eno temeljnih razsežnosti poslanstvo dialoga, zato so tudi umetnost, filozofija, različne druge znanosti, tiste povezovanje kulture, poslovne etike, aplikativne etike na drugih področjih, tisto, čemur daje prav poseben poudarek in pomen. In s tem to univerzo in inštitutom že več let sodelujem in smo zdaj ne samo, da se dobimo na konferenci za predavanja, ampak za to, da pravzaprav smo postali odlični prijatelji, tako s Kitajci, Vietnamci, Indijci, Japonci, Korejci,
tudi iz Indonezije pridejo, skratka, potem pa tudi nekaj iz Evrope, Amerike, Južne Amerike, skratka. Svet v malem, zelo prijetno je. No, Makao je kot bi bil doma, pa morda še toliko mesto, ni tako veliko, malo več kot milijon prebivalcev. Hong Kong je biznis, banke, tam jih je čez 20 milijonov, zdaj spremljamo, ko so te demonstracije, tam je druga situacija, to je bila angleška, to pa portugalska kolonija, manjše mesto, potem se pa na področju močvirja razvilo igralništvo in je danes pravi 7x do 10x večje kot Las Vegas. Sam sem parkrat se samo, z avtom so se z enim profesorjem vozili, Kitajcem rekel, pa so videli samo en delček, eno so pa tudi še tako zelo velika, to, da sem približno občutek dobil, to je nepopisno igralnic, same igralnice, kar daje, da je mesto Makao po tem dobičku oziroma po strašno na visokem nivoju živijo, visoke razlike, so hkrati pa ško predlaga, da je to tudi uničujoče za mesto, ker vemo, kaj se z igralništvom prideti. Tako da je neka paradoksalnost, neka dvojnost, neka napetost v tem mestu duhovnega dialoga, pa hkrati tudi tega težkega, no, kar se dogaja na področju igralništva. No, vi ste pravzaprav, lahko rečemo, da poznate vse plati Kitajske, delovali ste torej v Makao, poznate Hong Kong, delovali ste tudi na Tajvanu, ki se sam imenuje Republika Kitajska, se pravi, se ima za edino pravo Kitajsko in zanimivo tudi na Državni univerzi v Pekingu v Ljudski republiki Kitajski. Kako ste si sploh utrli pot v vse te ustanove, ker to za Slovenca je to relativno redko? Ja, glede, morda kot zanimivost, da malo popestrimo s kitajskim. To sem vzel z Kitajske Hong Konga leta 14, ko sem prišel na eno konferenco in ko sem me čakal na letališču, seveda sem rekel, kje so znali, kje so poiskali dobrodošel škof po slovensko in so seveda z interneta to našli, potem pa še kitajsko. Pa tole. Še kljukice so prav postavili. Ja. Ja, tako da mi je bilo to zanimivo in kot je to naredijo, pomeni, da smo že kar dobri prijatelji med seboj. Skratka, vsa pot se je začela pravzaprav na Japonskem, bolj v Tokiju, na Sofiji univerzi, ker je naš pater Vladimir Kos. Vladimir Kos je me povabil enkrat, da pridem na eno konferenco, predavati in sem srečal Štefana Rotlina iz Švice, pa še enega profesorja z Kitajske, pa Žana Kloda, ki je zdaj nadškof v Luksemburgu in kardinal novi, ne? Imenovan v In takrat je bil podpredsednik univerze Sofije v Tokiju, takrat, on je bil 25 let približno na Japonskem. No, in potem je bila na tej konferenci, pa še drugi smo se srečali s profesori predvsem z Koreje, Kitajske, Indije, Indonezije, potem tudi Tajpej, Tajvan, potem so bili Hong Kong, Šanghaj, odlični profesori. In tako se je utrla pot potem proti temu delu Azije, se pravi najprej Peking, Šanghaj, oziroma še prej Hong Kong, kot je bilo nekoliko lažje organizirati se skupaj. Potem Makao smo pa zdaj zadnjih 90 let pa zelo prijatelji. Tam sem kot doma v jezuitski hiši. Imam že kar poslo, že vem, kje bom spal, razgled je krasen, mesto je prijazno, razen teh igranic, ker ni tako veliko. No, Tajpej, Tajvan mi je bil pa tudi domač zaradi našega misionarja, doktorja Janeža, ki je bil tam zdravnik, postopku zablaženega je. Malo se je stvar ustavila, ker je tam menjava blaškofov, potem lokalni škof je odgovoren tudi za to, da ta postopek čim bolj teče, hitro. No in je velja za svetnika, ker je operiral noč in dan za tiste, ki so imeli denar, niso imeli. Hkrati sem pa tudi Tajvan spoznaval z tega vidika, ker je tam veliko šol, katoliški šol, zelo veliko katoličanov je na Tajvanu.
Potem pa seveda mi je bilo zelo pomembno, oziroma ta Hong Kong, ki je tudi administrativna enota in je lažje organizirati, tako da ima Mateovič inštitut, ima tam sedež, potem Makao in Pekingu. Tako se je potem pa tudi notranjost Peking razvila ta pot na državno univerzo, kar ima tudi eno od poslanstev univerze svetega Jožefa. Ne želijo ostati osko-katoliško zaprti, ker tega na Kitajskem je namreč ključnega pomena, če govorimo o misionarjenju, o znanjevanju, da kitajsko dušo, kulturo, religijo spoštujemo. Kitajc ima zgodovino, to je tisočletja stara zgodovina in ne želijo in ne bi dopustili tega, da bi nekdo to povozil. Absolutno ne. Zato ne želijo biti vazali nikomur, posebej še ne Amerike pa komu drugmu, ker so tako veliki, hkrati pa je do kristijanov, do krščanstva, dobro poznamo zgodovino, ni bilo vedno enostavno, ampak danes je situacija bistveno drugačna. Je ravno pred teden, dva nazaj imenovanje škofa, pa še dva bosta v soglasju lanskega sporazuma med svetnim sedežem in Pekingom, ko gre papež recimo Južno Korejo, aj pa na Filipine, aj pa preleti zračni prostor, pošilja vedno telegrame predsedniku Kitajske partije države, Ljudske republike, državni tajnik Parolin, načkov Parolin je izjemen na tem področju, kako spostavljati povezave med Pekingom in svetim sedežem. Tako da jaz upam, morda se je težko o tem karkoli javno govoriti, ampak pravim, o upanju pa vedno lahko govorimo, da bo počasi se stvari res urejajo, si so še napetosti, konflikti, nasprotovanje tem urejenju teh odnosov tako na vseh straneh, ampak da bi bil počasi spostavljen ta diplomatski odnos veleposlaništva in nunciature tudi v Pekingu, kar bo pa to zelo, zelo pomemben korak, kajti prihodnosti katoliške cerkve, ne da bi bila ena država in pa eno področje čisto tisto izjemno, ampak ima brez Kitajske si težko predstavljamo. To je večkrat poudaril še na Japonskem, potem v Luksemburgu, zdaj pa bo najbolj še na druge načine, kjer je postal kardinal Jean-Claude luksemburški, načkov rekel, o tem, ker je azijski svet zelo dobro spoznal v 25 letih, je rekel, to je tisto, kar je nujno resen razmislek za katoliško cerkev. Mogoče bi vas zdaj tole vprašal, ne? Krščanstvo je na Kitajsko prihajalo v različnih časovnih obdobjih, najprej z Nestorjanci že ob koncu antike, tako rekoč, potem v visokem srednjem veku, malo po Marku Polu, ja. Potem recimo v 17. 18. stoletju ste omenili Ričija, v 18. stoletju je deloval tudi naš rojak, tako rekoč, Hallerstein, ja. Na Kitajskem. Pa vsakokrat je kazalo, da se bo krščanstvo zakoreninilo, ampak pravzaprav se nikoli ni. Zakaj je to kitajsko območje tako težak teren za širjenje krščanstva? Nekaj ste že nakazali prej? Ja, glejte, pravilno je to. Ta zgodovina nas uči o tem, da je glede dela misionarjev, tukaj posebej v Makau, ker je Mateo Ricci inštitut, so jezuiti zelo podali to obdobje, so pa prej obdobje, še pa kasneje potem. Kitajska kultura, zgodovina, vladari, to je bilo tako močno, nekoliko zaprto vase, da potrebujemo čas, pa zelo spoštljiv odnos. Ne mislim reči, da ga v zgodovini ni bilo, ampak veliko poznavanje kulture, jezika in vsega religije, odlično, čim boljše poznavanje tako taoizma kot konfucionizma, ki sta dve glavni misli
konfucionizem je že itak bolj filozofija, taoizem je, če rečemo, bolj religija, je pa tudi na meji med enim in drugim. Torej, eno in drugo, potrebno je čim bolj se v to živeti in potem k temu človeku pristopiti. In Kitajci ne želijo zapreti vrat, kakor zdaj doživljen stvari. Poglejte, na Kitajskem imamo skoraj 100 škofov. To najbrž, mene je to zelo presenetilo. Ker sem šel gledati, veste, sem rekel, a 100, a je kakšna napaka. Sem parkrat preveril, potem se pozanimal. Potem, koliko milijonov je kristijanov, zelo, zelo težko je reči. Uradne številke so tam okrog 20 milijonov, ampak jaz sem trdno prepričan. Vseh kristijanov, ne samo katoličanov. Vseh kristijanov, tako, vseh, pardon, ja, to govorim, ker tam ta odnos je v glavnem ekumenizem dost soliden. Dost soliden. Ker to je druga situacija, kot pa sem, ne vem, Južna Amerika, kjer je ogromno sekt pa drugega. Ja. Tukaj Kitajci so za sekt pa vsega tega zelo, zelo občutljivi, tega ne prenesejo, ne? Kristijanov, ja. No in mislim, da kako bo šlo naprej, je težko ugotoviti. Samo v tem globalnem svetu, ko se stvari tako hitro spreminjajo, se tudi Kitajska. Kitajska se boji vsakega kolonializma, da bi z religijo prišel tudi kapital ali obratno. Tega ne prenesejo in zato so tudi zelo previdni. Je pa res, da sam, ko se srečujem z njimi, ko razlagajte stvari, ko pridemo na tej državni ravni, pa se srečamo s profesori različnih, zelo, ko so tudi pridejo uradne oblasti na te konference, oziroma, ali so pa sprejemi, so nekoliko previdni, to je res, zadržani, ampak če imam jaz v Pekingu, v stolnici, mašo, nimam prav nobene težave. Ni treba nikogar poklicati. Sej pravijo, verjetno je še snemano, verjetno še nekdo drug pride, pa pove, kaj bo. Pa gleda, kaj je. Morda še malo posne, pač teh kamer je še zelo, zelo veliko. Ampak, koliko jih je pa v Ameriki? Pogledajte, če greste samo letališče, pa ne vem kam, pa po mestu se je čist povsod. Ne vem, kje jih je več, pa kjer je manj. Tako da, zakaj se ni prijelo, težko je razložiti. En od razlogov pa je bil v zgodovini, danes mislim, da je drugače, ker se tudi Kitajska kakor ohranja svojo identiteto, vendar le odpira temu bolj pluralnemu svetu. Torej, z velikim spoštovanjem do kultur, do filozofij, do religij, ki so, tukaj pa mislim, da potem misionarji tudi ali pa krščanstvo čim bolj bo pristno pa spoštovalo vse te vrednote, potem mislim, da ali pa vsaj pogovori, ki so na tej ravni tudi, če govorimo o katoliški cerkvi, ker so zelo intenzivni, mi za mnoge, večina sploh ne vemo, ne? Ampak vem pa, da intenzivno potekajo, potem pa tukaj ne vidim težav, ker tudi sedanji predsednik Ši je na stopnem govoru, ne vem, najbrž vsega nismo bili toliko pozorni, sam sem ga šel pa še enkrat potem gledati, rekel, mi smo brez duhovnosti in kulture, duhovnosti in kulture mrtvi. A veste, da reče to en predsednik Ljudske republike Kitajske, veste, ta partija, ne, ki je, ta partija je še zaradi tega, ker nekdo mora ta sistem držati skupaj. V Hongkongu sledimo, vidimo, kaj se dogaja in seveda tudi, tukaj treba kar iskreno reči, pa ne, da bi branil Kitajsko, tudi oni želijo čim bolj nekako omejito avtonomijo, ker je to administrativna enota. Ampak vemo, da so demonstranti tudi plačani in so počeli zahoda in vemo, kateri agenti so tam. Skratka, v tem globalnem svetu ne vemo, kaj se meša in Kitajci to zelo natančno spremljajo. Zelo, zelo natančno. In se ne bodo dal, da jim bi kdo naredil po domače povedano štalo, kaos. Ker imamo Tibet, imamo potem tisto področje proti Mongoliji, imamo področje Tajpeja, Hong Kong, Makao in še mnogih drugih. Ne. Skratka, razpadla bi zadeva in iz zgodovine pa svetovne politike vidijo, da to ne gre. Tako da je ta partija
se pravi, se mi zdi, da ideološko itak je od marksizma in od vsega tega, ne vem, koliko je še sploh povezave. Potem, če so to, gojijo to prijateljstvo z Rusijo, čeprav se jim Rusija zdi zelo majhna, Rusija ima malo prebivalstva, ker demografija, življenje, rojstva so najmočnejše orožje, kot vidimo pa zdaj in bravno v teh dnevih, intenzivno se pogovarjajo z Indijo. Ravno Kitajska se je temu orožju na nek način svojo politiko enega otroka pa odpovedala. Ne, ne, ja, ker so videli, da je prišlo, ko posežeš v božji zakon, naravni zakon, in se je zgodilo, da je toliko milijonov moških več, ki se ne more poročiti. In so se poročali potem predvsem z Pakistana, so dobili žene, Vietnama, Filipinov. In celo tako, da so se nekatere gospe, dekleta dvakrat, trikrat poročile in so morali Kitajci plačati, potem so pa itak zbežali domov. Skratka, ugotovili so, da z demografijo se ni zahetati, oziroma, da posegati v ta božji in naravni zakon je strašno, nevarno oziroma samouničujoče. Ker morda še to, kakorkoli imamo to ideologijo tam, ampak v misli azijskega človeka, in tu govorim po drugih področjih, pa kitajskega, je to, da je nekaj božjega, da je nekaj božjega, nekaj tako nujnega, samoumevnega, nekaj, kar spada k biti človeka. To se, tudi ko se govori o kitajski, premalo poudarja. Seveda je bila revolucija, takovana kulturna revolucija, uničevanje vsega, ampak Kitajci so bili, da bi to čisto nično spravilo zemljevida sveta, da to ni tista Kitajska, ki ima svojo zgodovino. Če beremo taoistične tekste Konfucija, bomo videli, da gre tam čisto drugo logiko. Torej, brez duhovne podstati in kulture, kot je zdaj to na stopnem pogovoru, večkrat ga na govoru poudaril Ši, je Kitajska mrtva. Zato se mi zdi, je ena od niše pa načinov pravega dialoga spoštljiv, izjemno spoštljiv odnos do te tisočletje, več tisočletij stare kulture, religije in na ta način, če bomo to. In to je tudi, ko mi tudi katoličani Makau razlagajo, profesori pravijo, ne, mi ne bomo nič prepričevali, mi smo tukaj. Potem pa, kdor želi, pride. Drug način je. Mi smo tukaj, mi imamo študente z celinske kitajske v Makau, vseh koncev Kitajske, ker je zelo ugledna univerza. Naj pridejo, vidijo. Tudi ne bomo nikogar prepričevali. In zato skušajo na področju dialoga religij, kulture, poslovne etike, drugih področji čim bolj delovati, kvalitetne študijske programe, to je nas način oznanjevanja. Objasni identiteti, kdo smo. In to ima ta, se pravi, inštitut in univerza, zdaj je tudi izbor, ko bo predavateljev, to bomo vseh možnih religij, iz vseh raznih, iz azijskega sveta, dva iz Latinske Amerike, dva so iz Evrope, iz Amerike, tudi iz Severne. Kratka, zelo, zelo poudarjajo to, kar je Umberto Eco napisal, da je to most, ne pa ofenziva na nekoga. To se mi zdi, da je način spoštljiv odnos do kulture države, ki je izjemno velika in demografsko, ko so tisto zadevo z enim otrokom vendarle prekinili, ker je bilo to skregano vsako zdravo pametjo, so videli, da je to nujno potrebno, ker če je življenje, potem je prihodnost. Zato se zdaj zelo intenzivno pogovarjajo tudi z Indijo. Rusija ima kater problem? Dobro, strašno velika je, ampak glavni problem Rusije je demografski. Ni rojstev, ni življenja. In to je za prihodnost zelo, zelo nevarno. Katere pa so recimo tiste vrednote, ki bi jih morali kristjani, ko prihajajo na Kitajsko, posebej upoštevati, oziroma kaj je značilno za kitajskega človeka in njegovo razumevanje sveta? Zato ste zelo dobro izpostavili, da ni bila prekinjena ta zavest, da je nekaj, če je božje, potem
je sveto, ne, kar je recimo tudi nam manjka. Manjka, ja. Mi smo zelo popredmetili človeško bivanje, ali ga pa zelo zožali, zreducirali na neko empirično, tehnološko raven. Vse se delno tudi dogaja tam, ampak zelo poudarjajo ob rastoči tehnologiji, tudi brihti so. Glede, če greste gledati upisane študente v Oxfordu, Harvardu, Stanfordu, koga boste našli? Ponekod celo 30-40% kitajske. Dobro, res je tudi, to je treba priznati malo, tudi uradne politike, ki jih je še bolj, zdaj že manj, ampak še bolj pošiljala načrtno na študij, da so prinesli v, na kitajsko znanje. Ampak zdaj je Šanghajska univerza pa Pekinška na vrhu. Torej, ampak da se vrnemo k tem temeljnemu vprašanju je, glede, zdi se mi, da vrednote, pač, ki so lahko tudi za nas izziv, da se nekaj naučimo, je ravno osnovni in temeljni poudarek na duhovnem. Če duhovnega ob vseh možnih znanostih ni, potem je to brez prave prihodnosti. To si upam trditi, ko spoznavam azijski svet in tudi na kitajskem je to močno, močno prisotno. Močno. Sej morda ta duhovnost zelo, ne vem, konfucionizem, to je bolj filozofija, ne? Ampak vseeno gre za neko askezo, odnos do človeka, zelo, zelo je poudarjeno to, bi rekli, ob vidiku občestva, skupnosti, zelo močno, morda se posameznik celo malo izgubi. V Evropi je strašen individualizem, strašen, poguben, da človeka vodi osamo, hudo osamo. Tam je morda kolektivizem, ampak vseeno se zavedajo od tega in tudi posamezniki poudarjajo človeka kot svoboda, svobodno, kot duhovno bitje. To se mi zdi. Drugo, vidik kulture. Kulture se pravi na različnih področjih. Recimo, ena od pomembnih stvari, smeri na tej univerzi je prav umetnost. Matejo Ritši inštitut prireja redne razstave, se pravi, likovna umetnost, glasbena umetnost, literarna umetnost. Taki vodi inštitut Chao Brink, mislim, ne vem kako se, mislim, nekaj podobnega, teh imen, mislim, ja, ne točno zapomenem. Povdari, mi, ko imamo razstavo, je to najlepši dialog. In umetnost nam govori o presežnem. En ga izraža tako, drug na drug način, tretji na tretji, skratka, zelo različni so pristopi. Skratka, umetnost se mi zdi tu zelo pomembna ob tem, se pravi, kulturnem dogajanju na področju kulture. Potem pa tudi en, to, kar se res lahko naučimo, pa tudi Slovenci in Evropejci, da smo ponosni na to, kar smo. Kje smo Evropejci pogoreli? Ko sem poudarjal, predaval pred 3 leti v Evropi, pa sem govoril o Jeruzalemu, Atenah, Rimu, vi to boljše kot klasično izobražen, veste, poznate. Ja, so rekli, kje pa imate vi krščanstvo, kje pa imate grško filozofijo, kje pa imate pravo? No, pravo recimo, da še ponekod mačkano funkcionira, čeprav je bolj proceduralno. In so mi povedali, ko smo se potem, ne toliko na predavanju, pa pogovoru, ampak zvečer, ja, če Evropa ne bo ponosna svoje korenine, kdo pa je Evropa potem? In rekel se jih mi, oni so rekli, glede, mi, brez korenin Kitajska, brez korenin je mrtva. Se ima različna področja, ne? Kitajska je strašno velika, zato je zelo zapleteno in meni je kar nerodno včasih govoriti, ker je treba tam biti, ne vem, po enem letu sem mislil, da je kar poznam, po 2 letih manj, po 5 še manj, po 10 vidim, da samo mečkano poznam, ker je toliko velika. Ne? Ampak biti ponosen in imeti identiteto, kulturo, zgodovino, brez spomina, brez korenin si mrtev, spominjanje, ne? To so že Grki lepo. Brez spominjanja te ni. In to, tega mislim, da se naučimo. Potem pa tudi v strašnem individualizmu, ki vodi v grozovito osamo v evropskem svetu, ameriškem še bolj, razvijetega duha skupnosti, občestva. Pa ne samo, da je neka fraza skupno dobro, kakšnega politika, ki na koncu to reče, da je v toliko lepše. Vemo, da je strašen individualizem na področju Evrope. In kaj je posledica tega? Pragmatika
etična skepsa je na koncu osama, ki vodi v pasivnost. Pasivnost, ugodje, paše mi. Evropa je zapadla logiki kapitala, imeti, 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 ne pa biti. In ugodje, udobje. To se mi zdi, da je glavna bolezen trenutno. Glavna, najhujša bolezen. In posledica tega je demografska praznina, etična pa duhovna. Te demografske praznine, razen tega obdobja, ko so omejevali, to se lahko naučimo, od Kitajske pa še bolj od Indije, ni. Oziroma je veliko manjša. Pa so jo prekinili, ko so videli, da so naredili kapitalno napako. Potem, etična, dobro, vse imajo tudi, so tudi tam problemi, da ne bi, to bi bilo zelo krivično, je pa zelo površno govoriti, da tega ni, ampak vendar na tem področju neka, nek red, neka filozofija, neke vrednote veljajo. Ni zgolj pragmatika, saj tako doživlja Kitajce. In na drugi strani, predvsem pa na področju duhovne praznine, tukaj je pa za nas velika in odlična šola, da človek, ko je duhovno izpraznen, družba, celina, država, ki je duhovno prazna, je tudi drugače prazna. Sleko prej. Sleko prej. Ker je povezano, če ni duhovnega naboja, če ni veselje do življenja, demografija, kaj bo potem? Nacije izginjajo. Časi se potem čudijo, zakaj ne vem, v Vancouveru sem poslušal danes po radiju, ali pa v Rimu, okrog Marije Maggiore, vse kitajsko. Ja, zakaj? Ker je toliko ljudi, tam jih pa ni. Sej, potem so drugo muslimani, pa druge, ampak če se na to osredotočiva, ali pa v Londonu je bolj slovesno praznovanje kitajskega novega leta, skoraj kot pa novega tega, ker jih je koliko, par milijon, dva milijon pa pol, dva milijona. Da ne rečem, kam je vse pokupljeno. In Kitajc, sem bral se neko, zakaj to kupujejo drugod po svetu, zakaj? Zaradi tega, ker Kitajc doma ne sme kupiti, mu velja samo, mislim, da 75 let tisto, kar je kupil neko nepremičnino. Če kupi po tujini, jo ima pa zaskosi in on ve, da ko je kupil nekaj, je okupiral nek prostor. In tako, kot mi je pater Rupnik razlagal, so Marije Maggiore se kar šelo in enkrat je hrib, da, sredi, pa se imate tudi, dobro, Ljubljana ni tukaj interesanta, pa Slovenija imamo pa teh kitajskih restauracij, ampak veliko jih je, veliko jih je. Tako da, zdaj se jezik seveda ima to svoje težave, je tudi socialne stiske so, še delo, slabo plačano, je še veliko tega, ko so kazali tovarne, ko se morajo po vojaško postaviti vrsto, je še to. So in mnogi tudi kristjani so veliko pretrpeli, tako imali podzemni cerkvi, pred sistemom ta kulturna revolucija, ki je pobijala, ki je zapirala, ki je rušila cerkve. Ampak to je del njihove zgodovine, priznavajo jo, aj pa saj, uradno morda še ne toliko, takrat so se tudi uradno enkrat upravičili, ampak tako bolj sviko v žepu po 70. letu. Ampak vendarle, danes konkretna dejanja, ker mi včasih očitajo, da morda preveč o zagovarjam, konkretno dejanje kaže, da želi biti Kitajska previdno, ampak postopno veliko bolj odprta. Veliko bolj odprta in da, če gledam pa zdaj na katoliško cerkev, tudi dejanja konkretna in prizadevanje papežev, posebej še Benedikta, ki je rekel, podzemna cerkev ni več potrebna, pa so bili nekateri škofi zelo hudi na Kitajskem, češ, mi smo toliko pretrpeli, bomo kar vam prišli. Še danes beremo o hongkongškem kardinalu, ki se jezi, češ, kako pa to, tukaj smo pretrpeli, pa zdaj bo pa ta sporazume s Svetim sedežem pa Pekingom pa delal krivico vsem tem. Ampak tega nihče ne želi. Ampak po drugi strani pa razumem, če je nekdo tukaj pretrpel, da morda nekdo se lahko reši teh spon slabega sovraštva, drug pa teže. Ampak to je ta vidik človeškega, ki je tudi prisoten. Ampak mislim, da gre do stvari intenzivno, postopno, naprej. Veliko se dogaja,
Kitajci pravijo, mi se bomo veliko več pogovarjali, ko so stvari pa rešene, potem bomo pisali, ne pa obratno. No, to mene tudi zanima. Ne? Mi v Sloveniji imamo tudi to izkušnjo komunističnega režima, ki je videl pravzaprav v katoliški cerkvi svojega nasprotnika, celo sovražnika. In zato se mi zdi, da mi nekoliko lažje razumemo to stališče hongkonškega kardinala, ki svari pred tem, da se pravzaprav s tem močnim režimom ne moreš pogovarjati z mislijo, da gre za neko posebno iskrenost. In kot vem, recimo hongkonški kardinal Zen, ravno vi ste omenili kardinala Parolina kot dobrega poznavalca, vendar mnenje hongkonškega kardinala je ravno, da Parolin dela nekaj, česar dobro ne razume. Je torej možno pričakovati, da bi dejansko ta močna Kitajska lahko pristala na tak sporazum, ki bi bil koristen za obe strani, ali pa bo dejansko na koncu imela korist samo oblast, kot se je veliko krat zgodilo v času vzhodne politike Pavla VI. Recimo v Jugoslaviji sta se Tito in papež sicer rokovala, ampak položaj katoliških vernikov je bil pa ravno po položaju še slabši kot prej. Ne. Kljub temu, da je bil ta sporazum z nekega mednarodnopravnega vidika izvrsten. Ja, glede, to je seveda ta dvom in ta strah je prisoten. Zdaj, če primerjamo našo situacijo, mi lažje razumemo, ker smo pretrpeli oziroma naši starši, prijatelji, sorodniki, drugi morišča, vse ostalo imamo zapore, cerkev katoliška, škof je zaprti, duhovnik je zaprti, tako da lažje razumemo situacijo, da ti režimi so imeli neko logiko, pogubno logiko, uničevanje, pobijanje, zapiranje, uničevanje, vse, kar je drugačnega. Ne? Ampak situacija je tam toliko drugačna, pa nas je što vendarle, mi smo katoliška dežela, tam so kristijani manjšina, to. Torej, ni za sistem, se ne more, ni razloga, da bi se tega tako bal. Tudi ne bodo kar dovoljivali določena gibanja, pa ne bomo omenjal, ima je kar malo težav, ne želijo agresivnega načina, da bi kdo kar poslanovanji, ki hodil, pa kaj oznanjal, ne bo šlo to, ne, ne gre. To so ustavili konje. In tudi mislim, da je treba paziv biti tukaj, ne? Ker ne moreš kar nekomu, ki je konfucionist, priti na vrata, znanje danes je, pa ne vem, kaj se je zgodilo. To za njega bo čisto posiljevanje. In je treba tukaj pamet uporabljati. Druga stvar, zakaj se mi zdi velika prednost, jaz sem mečkano na hitro, to sem pa mečkan zvid bil, to še nisem povedal, lani, ko sem vedela obiska Dlimina pri Svetem očetu, in tudi potem pri državnem tajniku Parolinu, znam je to izjemen človek, ko papežu Frančišku res. Ampak vem, da te razmere na Kitajskem zelo dobro pozna. In zakaj lažje dela svojo ekipo? In pred njim papež Benedikt, ki je začel to. To ne smemo pozabiti. No, čeprav je potem Parolina prestavo v Venezuelo na koncu. Ja, na koncu. Ampak potem spet nazaj, ne? Se pravi, vendarle se mi zdi, da je zadeva, se pravi, kar se tiče odnosa do Kitajske, zanimiva in ključna zaradi tega, ker nekdo, ki osebno ni v to zgodbo vključen, lažje stvari pogleda malo z distance. To se mi zdi. Prvi vidik je pomemben, drugi pa velika potrpežljivost, postopnost, nič na silo, nič na hitro. Se pa tam dogaja, namreč tukaj moramo poverovati čisto kot kristijani, ne samo v smislu neke organizacije sporazumov, ki so vidni del. Seveda. To, kar se dogaja, pa da se tam ogromno moli, da tam, ko je nekdo kristijan, hodi k maši, to ni krščanstvo ala Evropa, da je to kristijanov, pa tukaj nedeljnikov, ali Sloveniji še kar nekako, pa tudi je situacija resna. Torej, vete, jaz sem doživljal v Hongkongu ali pa v Dobrci, to je tukaj milijonov, pa v Pekingu, v stolnici, to je na uro maša, sem mi rekli, da ne bo slučajno priti kakaj predolgo. Ker je ura tak, tak, tak. Res, da je strašno veliko mesto, ne, 20 milijonov ima, ampak
to je bilo na tisoče ljudi pri maši, ali pa Šanghaj, Božja pot Marijina, ki je pri Šanghaju, ja, to je dobro, res da je tudi taka populacija, ampak so morali ustaviti procesije ljudi, kolone ljudi, da ne bi nastal kaos, ker jih bilo 10.000, pa 10.000, pa še novi. Skratka, kaj je tisto, kar je največja moč tega? Po mojem mnenju tam število kristijanov, ne sem katoličanov, kristijanov, mislim, da se bliža 50 milijonom. Morda, na Kitajskem. Prosim? Na Kitajskem. Na Kitajskem, ja. Na Kitajskem. Ampak to, zakaj je to močno? To je številka s primerjavi z milijardo pa pol majhna. Ampak to, kar vidim kot moč, da je pa to krščanstvo resno, osebno. Veste, kot je v Južni Koreji, ki je 12% katoličanov, 13% je mogoče, no, kar mačka drašča. Kdor je tam katoličan, praktično hodi k maš, predsednik Južne Koreje hodi vsako jutro skoraj k maš ob 6. Se pravi, ni tako, kot bi bilo pri nas 50 milijonov katoličanov, pa bi recimo 3 milijoni šli tako, k maši. Tako, pogledajte, procent nedeljnikov po Sloveniji ni slab, ne? Ne, je med višjimi, ja. Ja, v Evropi. Pojdite pa v eno, tudi italijansko cerkev, ja. Pa pojdite v Španiji, ali pa, da ne govorim pa Belgija, Francija, ja, Nizozemska, pa ta del, ali pa, ja, tam pa. No, to je potem res neka bistvena razlika. Bistvena. In zame je to tisto, kar je upanje. Se pravi, ti, ki so tam, veste, ta ekipa v Makao, je pa v Pekingu, je pa v Šanghaju, ni tako veliko primerjavi vsemi številkami veliko občestvo, ampak krati pa tam tisoč ljudi, ki so prišli zavestno k maši, ampak to imajo pred službo, po službi, ker službe so še kar dolge. Včasih 6., 7. Začnejo do, ne vem, popovdne, 4., 5., ampak maša je, pa ne sem nedeljo, med tednom. A nedelja drugače ni na splošno prost dan na Kitajskem? Prost dan je. A, prost dan. Ja, praktično ni. To so skušali spremeniti oziroma nedeljo črtati, ampak to je ugotovili so, veste, neke temeljne, se pravi, stvari, vrednote, da če to presekaš, ne, kot se v Rusiji hotel, ne, se tudi uničiš človeka. Ja. To je naravni ritem. To je ne sam Božji zakon, ampak nek naravni zakon. In zato ni čudno, po velem svetu pismo aj pa ustvarjeni, da je 6 dni Bog ustvarjal, 7. dan počival na rekovajih. Torej človek potrebuje ob vseh teh stvarih, ki jih ima hrano za duhovno, duševno, da se umiri, spočije, da moli, da je, ne vem, se pogovarja več. No in v azijskem svetu in na Kitajskem ob težavah vseh, ki jih imajo, se mi zdi, da je en velik izziv, tudi za katoliško cerkev, da se od teh, od te dežele, velike države, marsikaj naučimo, hkrati pa, ko jih spoznavam osebno, osebno, veste, ker Kitajska je tudi lahko, tista Kitajska, ki je, ne vem, restauracija, tista Kitajska, ki je v Rimu, tista Kitajska, ki je v Vancouveru, ki imajo tam, sem tudi poslušal danes, se pravi, da imajo tam ena družba, ki uvaža, Kitajci uvažajo mamila, Indijci jih pa prodajajo v Vancouveru in se med seboj streljajo. Ampak to je, to, mimo tega ne moreš, to je tukaj velika populacija. Ampak moč tega je, jaz mislim, tem duhovnem naboju, duhovnem bogatstvu in zavesti, da brez tega si mrtev. In ena od uradnih religij na Kitajskem je tudi krščanstvo. Torej, ni, da bi poveličoval sistem, ampak zavedajo se, da je podivjani kapitalizem in podivjani, kot je rekel Janez Pavel II. Sveti, neobrzdan liberalizem, to je pogubno. Vietnamski kardinal Saigon rekel, mi se bojimo kapitala, logike, pogubne logike kapitala, ki prihaja in jih skuša ustvarjati kolonije na vseh možnih področjih Azije in tudi v Vietnamu. Obdobje dobička kapitala je danes ne toliko ideologij, ne? No, pa bi mogoče s to mislijo o pomenu duhovnosti in tem, da se lahko ravno tega od Kitajcev učimo, tudi
ta pogovor zaključila. Zdi se mi, da je to komaj prvi pogovor v vrsti tistih, ki bodo še potrebni. Toliko sva se zadržala pri Kitajski, da ni bilo časa za Indijo, ki je zanimiva, ni bilo časa, na Korejo sva nekaj malega uspela omeniti. Vsekakor se veselim, gospod Škof, naslednjih pogovorov. Eden bo posvečen torej tudi sodobnemu liberalizmu in temu individualizmu, o čemer se tudi govorili, in se bova lahko takrat na te teme, o katerih sva danes govorila, tudi naslonila. Za danes pa bi se vam zahvalil, da ste bili gost v našem studiju. Lahko rečem, da ste ne samo meni, ampak tudi gledalkam in gledalcem odprli oči za marsikaj, o čemer vemo malo ali nič, in se, kot rečeno, veselim naslednjih srečanj v podobnem formatu. Hvala lepa. Hvala lepa vam, gospod profesor. Poudarjam ob koncu samo to, Kitajska je tako velika, da je kar težko odkrivati postopoma z letom, z leta v leto se bolj odkriva, ampak mi je pa veliko veselje to za osebno rast, osebni izziv, sodelovanje s to univerzo Makao, potem Pekingu in Šanhaju, ampak predvsem Makao in Pekingu, in katoliško univerzo, ki odlično deluje in ima morda 10% katoličanov, ampak tudi konferenca, ki bo, na kateri bomo imel plenarno predavanje o mistiki v krščanstvu, potem bo tudi bodo konfucionisti in drugi predstavljali to v istih hinduici, tako da se vam zahvaljujem, gospod profesor, hvala vam, ponosen sem na vas, da ste bili moji študenti in da sem lahko z vami in da bo lahko nadaljevala te pogovore v dialogu, iskanju in da bo morda, upajmo, kakšna misel nagovorila vaše in naše gledalce. No, to je danes gotovo je bilo veliko takih misli. Mogoče samo eno vprašanje se mi je še porodilo. Bomo kmalu dočakali tudi kakšnega slovenskega študenta, ki se bo odločil za študij na katoliški univerzi v Makau. Ja, glejte, zanimivo. Vidim, da imate svetega duha in pa da berete moje misli. Namreč dva se zelo intenzivno zanimata, ampak nismo prehitevali, zdaj pa, ko bom šel na konferenco, se bom pa dogovarjal, da bi dva prišla od tam, k nam, na teološko fakulteto in pa na filozofsko fakulteto, ker imamo itak dvo predmetni študij, skupaj s filozofsko, in hkrati pa, da bi šla dva naša v Makao, ne sem, se pravi, tudi ni nujna smer teologije, lahko tudi s filozofske fakultete, oziroma predvsem, eno in drugo, no, skupaj, in da se uredi bivanje pa štipendija, tako da je on lahko zaston naši pa tudi tam. Je pa mečken teže, ker gre za azijski svet, ker v Evropi imamo Erasmus, je to lažje izvedljivo, namreč tudi za priznanje letnika, izpitov, ampak manj problemov bo na Kitajskem, kot pa morda pri nas, da bodo dejansko uveljavili oziroma priznali te izpite, ampak mislim, da se bomo dogovorili s profesori, da jih vsaj formalizirajo potem to, kar bodo lahko to naredili. Tako da je to zelo resna stvar, o kateri in ni več samo pogovarjen in to ni samo pobožna želja, ampak je že dejanje za prihodnje leto, se pravi akademsko leto 2021. Itak je treba tok naprej začeti. Krasno, torej lahko pričakujemo, da bomo v kakšnem naslednjem pogovoru že lahko poročala tudi ja, o teh slovenskih. Ja, kar držite me za besedo, da je pa zares. Ja. Hvala lepa še enkrat, res je bilo prijetno poklepetati z vami, izvedeti toliko novega in mislim, da so tudi gledalci s tem res zadovoljni. Hvala lepa vam, pa še naprej uspešno in ustvarjalno delo. Hvala. Vam, dragi gledalci, pa torej voščim lepo nadaljevanje tega dneva, kot je povedal gospod Škof, spomina svete Terezije iz Kalkute in vidimo se ponovno v podobnih priložnostih. Hvala lepa in nasvidenje.